Pozdravljeni v oddaji Ambienti, v kateri proti koncu leta na naš način stopnjujemo ekskluzivnost prikazanih objektov. Danes nas na eni strani tako čaka izjemna in sodobna hiša, katere lastnika nam boste zaupala, tudi nekaj koristnih trikov, kako sta med gradnjo v denarnici uspela zadržati kar nekaj tisočakov. In na drugi strani si bomo privoščili izlet v neki drugi čas. V skrivnostne prostore čisto pravega dvorca nas bo povabil lastnik, ki s svojimi 600 let starimi stenami vodi prav poseben pogovor. Upam, da ste pripravljeni, predzadnja oddaja te sezone se začenja. Gradnja novega domovanja je velik izziv, s katerim se veliko ljudi sooči brez posebnih predhodnih izkušenj. Misija zahteva veliko mero raziskovanja in iskanja primernih rešitev, pomoč strokovnjakov bo zlata vredna, vseeno pa se moramo do določenih stvari dokopati čisto sami. Na primeru čudovite sodobne hiše v Domžalah si bomo ogledali, kje vse se lahko zaplete in kakšne nepričakovane ovire je na poti do hiše potrebno pogosto preskočiti. Zakonca sta se dlje časa spogledovala z mislijo, da bi se iz stanovanja v prestolnici, ki je ob rastoči družini postajalo čedalje bolj tesno, preselila v hišo. Ampak nekaj se je spogledovati z mislijo, nekaj popolnoma drugega pa je svoje sanje uresničiti na tak način. Pot do iskanja prave parcele pa do vselitve v sodobno hišo v Domžalah je bila vse prej kot enostavna. Ob pomoči strokovnjakov pa sta prebrodila tudi največje težave. Sam projekt je bil izveden v rekordnem času. V manj kot 2 letih od nakupa zemlje se je družina že lahko vselila v domovanje, ki je premišljeno do zadnjega kotička. Kratek čas izdelave ustrezne dokumentacije, za pridobivanje gradbenega dovoljenja sta bila potrebna le 2 meseca in pol, ter gradnje hiše nista le dokaz, da za učinkovito gradnjo ni potrebno biti iz posla, temveč tudi spodbuda marsikomu, ki že dalj časa sanja o svoji sanjski hiši. Jasna in Miha, živijo? Živijo. Do tele čudovite hiše je vodilo veliko zanimivih zgodb, ne? In že samo iskanje zemljišča je povezano z enim spletom zanimivih naključij. Dajte nam kaj povedati o tem. Namreč zgodilo se je tako, da ko sem bila prvič noseča in priseljena iz Maribora v Ljubljano, seveda tu nisem poznala nobene babice. In ko sem tik pred porodom šla na eno kavico z sodelavcem, mi je rekel, pa si ti pripravljena, imaš babico, tu imaš številko, pokliči, to je vedno fajn imeti, glej, kaj, če gre kaj narobe. In res, nekaj dni kasneje, ko sem imela porod, je bila ravno ona takrat dežurna, je delala in je bila z mano pri mojem porodu, prvem. In potem, v bistvu 3 leta kasneje, smo ostali v stikih in se pogovarjamo, kaj pa vidva. Sem rekla, veš kaj, ravno kar hitiva v Domžale, iščeva zemljo za hišo in imava zdaj čez 2 uri oglede. Je rekla, in moja soseda, dobesedno 3 metre od mene, prodaja eno krasno parcelo in je nikjer ne oglašuje. No, moja žena je pa tako, da moramo pa vse zelo na hitro narediti. Je rekla, da se bo pa usedla v avto, jo bo poklicala, že kličeš, letva in mislim, da 15 minut potem se Lamida že na tej parceli stala in je šla pogledati. No, tako. A z nakupom parcele se je zgodba šele dodobra začela. Naslednji korak je bil povezan z oblikovanjem novega domovanja. K končni obliki, k končnemu videzu pa je prispeval seveda tudi izbor arhitektke oziroma izvajalcev. Kako je šlo pa tukaj? Ja, pri izboru arhitektke smo pa res naredili veliko analizo arhitektov na slovenskem trgu. Če se malo pohecam, blizu Šenčurja pri Kranju vidva eno hišo, ki nam je pa zelo všeč, pa ker sem mogoče malo bolj ekstrovertiran, sem se pa kar ustavila. Žena je pozvonila, sva rekla, kdo vam je pa to hišo naredil. In tako je bil pa najin izbor arhitektov. Tako da smo se tudi tam pol zaklepetali, več kot 1 uro, so nama razložili vse o gradnji, mi da so bila čista zelenca. In priporočili arhitektko, Katarino Hostar iz Kranju živi. Spet neko naključje, mogoče tudi najina rahla impulzivnost, da pol na hitro kakšne stvari narediva. Domovanje sodobnega videza se zaradi številnih značilnosti loči od okoliških objektov. Hiša ni podkletena. Čeprav si je Jasna nadvse želela imeti velik prostor za shranjevanje, kot ga nudi klet, je pretehtal strošek, pogosto povezan z gradnjo same kleti. Namesto le-te so tako povečali kvadraturo samih bivalnih prostorov in ob hiši sezidali lopo, dovolj veliko za hrambo vseh potrebščin. Po zaslugi makete, ki jo je izdelala arhitektka, sta dobila dober občutek o tem, kako bo hiša, ki obsega 203 kvadratne metre neto površine, dejansko izgledala.
Kje so se vajne ocene razlikovale potem od končnega dejanskega stanja, ko sta potegnila črto? Sigurno tisto, kar nihče ne upošteva, se pravi, tudi mogoče opozorilo gledalcev, ne, ko projektirajo hišo, pa ko sprašujejo, koliko stane kvadratni meter hiše, vsi pa malo pozabijo omeniti, da v to je res všteta gola hiša, da manjka pa še celotna zunanja ureditev, pa ne mislim toliko trave, ampak tudi priklopi na vodo, na elektriko in tako naprej, to nikoli v teh predračunih noter. Hišo mi da so zgradila celo cenej, kot so planirala, no. Zunanja ureditev je bila pa verjetno pa 3-4 dražja, kot so planirala. Od pričakovanega. Tako je. Včasih vprašajo, zakaj ima samo en avto, ne, pa jaz pravim, imava dva, ne, pa pokažem na uno škarpo v zadnji za hišo. Ne. Taka nekako so razmere. No. Na kvadratni meter neopremljene hiše sta odštela približno 1200 evrov. Pri gradnji in iskanju ponudnikov pa sta izkoristila svojo iznajdljivost. Primerjala sta cene različnih ponudb in njihovo kvaliteto, na koncu pa izbrala najbolj optimalno rešitev. Zapleti pri gradnji hiše so pogosto tudi birokratske težave, česar pa za zakonca Culiberg ne moremo reči. V manj kot 3 mesecih sta v rokah že držala gradbeno dovoljenje. Sta pa zato naletela na druge vrste zaplet. Mi smo živeli v Ljubljani in ker smo vedeli, da se v kratkem selimo, smo seveda pisali otroke že v vrtec v Domžale. In seveda se je zgodil zaplet, da hiša še nima hišne številke, ne moremo dobiti stalnega naslova in seveda potem ne moreš otroka vpisati v vrtec. In sva se znašla, eden od naših izvajalcev je doma iz Domžal in se je prijazno ponudil, da se pač začasno tam prijavimo, samo za ta čas, da uspemo urediti vrtec, ker sicer bi jih mogli še celo leto voziti v vrtec v Ljubljano. In hišne številke ne dobiš, predtem nimaš uporabnega dovoljenja? Predtem nimaš uporabnega dovoljenja. Kar pomeni, da šele, ko si hišo končal, lahko dobiš hišno številko in lahko narediš vpis v vrtec. Jasno, vpisati moraš pa pol leta prej. In to tudi ni z danes na jutri, ne? In uporabno dovoljenje in sam postopek pridobitve hišne številke potem še kar nekaj časa traja. Zunanji prostor se lepo poveže z notranjim, za kar je zaslužno složno sodelovanje z notranjo arhitektko, ki je uskladila želje obeh lastnikov s končnim videzom. Gospa Okorn, vi ste oblikovali interjer. Povejte nam, v kateri fazi je dobro, da se vključi arhitekta za notranje oblikovanje? Ja, pri novogradnji je ta pravi čas, da se posvetimo interjerju, ko je pripravljena dokumentacija za gradbeno dovoljenje in preden se začne z izrisi načrtov, se pravi projektov za izvedbo. Zato, ker to je čas, ko še lahko vplivamo na postavitev sten, odprtin in pa lahko vse inštalacije prilagodimo interjerju, ker kasneje moramo ravno obratno, ne moramo interjer prilagajati obstoječemu stanju. Ne? Hkrati je pa čas, ko imamo še dovolj časa do izvedbe projekta, tako da lahko interjer funkcionalno in pa estetsko prilagodimo željam in pa notranjo opremo pač potrebam družine in pa življenjskemu stilu, ne? Ker to je le najbolj pomembno. Komaj čakam, da se posvetimo še notranjosti. No, me veseli. Upamo, da so vam izkušnje zakoncev Culiberg v pomoč, sploh če ste v procesu gradnje hiše ali se odločate za postavitev lastnega doma. Ampak stvari postajajo še slajše. V naslednji oddaji bomo potrkali na vrata in spoznali še notranjost te sodobne hiše, v kateri je dovolj prostora tudi za 5 otrok. V nadaljevanju današnje oddaje pa vam med drugim pokažemo, kako do več naravne svetlobe v zaprtih prostorih, na katere smo, hočeš nočeš, čedalje bolj obsojeni. Danes v zaprtih prostorih preživljamo več časa kot kdajkoli prej. Po nedavni raziskavi v povprečju kar 22 ur dnevno. Pretirana ujetost med 4 stene vpliva tako na telesno kot duševno zdravje. To nam je večinoma jasno. Ampak, če bi želeli kvaliteto bivanja v svojih prostorih izboljšati, bi morali biti pozorni predvsem na 2 vidika. To sta svež zrak in naravna svetloba. Kako oboje zagotoviti? V naslednjem prispevku. Danes že vsi govorijo o zdravju in vsak zase meni, da za svoje zdravje naredi dovolj. Konec koncev vedno več denarja porabljamo za vodeno vadbo, za pametne ure, telovadno opremo in prehranska dopolnila. A vendar večino časa ostajamo v zaprtih prostorih.
Znanstvene raziskave zadnjih desetletij pa vse bolj jasno kažejo, da je za naše zdravje potrebno predvsem dovolj dnevne svetlobe in svežega zraka. V Sloveniji je nedolgo tega gostovala Deborah Burnett, mednarodno uveljavljena notranja oblikovalka in članica Ameriške akademije za medicino spanja ter vodilna avtorica v raziskovanju epigenetskega oblikovanja, ki vleče vzporednice med človekovim zdravjem in svetlobo v grajenem okolju. Kako torej zagotoviti dovolj dnevne svetlobe v času, ko smo vse več doma? As architectural designers and engineers and medical practitioners, we need to understand that the built environment plays a critically important role in delivering health and well-being so that we can be our full humanity, so that we can live our lives relatively disease-free, with life and vitality, and getting enough sleep at night that we desperately need. And the amazing part, truly amazing part in all of this, is that it's simple. All we have to do is bring the outside in and expose ourselves to the natural cycle of day and light. Ko gradimo in prenavljamo hišo, torej zasnujemo čim večja okna, ter prostor, če se le da, osvetlimo tudi od zgoraj. Za polno dojemanje dnevne svetlobe je namreč pomembno tudi gibanje senc, premikanje svetlobe po prostoru ter izmenjevanje svetlih in temnih površin. Prednost damo tudi razgledu. Poleg naravne svetlobe in zračenja je pomemben vidik tudi razgled skozi okna. Tukaj imamo v bistvu 3 komponente razgleda. Prvi je širina horizontalnega vidnega kota, se pravi, koliko vidimo v širino. Drugi je, kako daleč nam seže pogled brez ovir. In tretji je v bistvu, koliko plasti vidimo. Tla, horizont in potem nebo. Prav zato je pri postavitvi okenskih površin pomembno, da razmišljamo tudi o tem, da jih damo na takšno višino, da omogočajo vse te 3 komponente razgleda. In to velja tako za vertikalna okna, kakor tudi strešna. Izpostavljenost dnevni svetlobi skozi dan pa pomembno vpliva tudi na kvaliteto našega spanca po noči. In vsi vemo, da je dober spanec temelj našega zdravja. Spanje je ključno za naš um in telo in pa slabo, se pravi nekvalitetno spanje, zelo negativno vpliva na naše zdravstveno stanje. Zdaj, pri spanju je pomembno to, da tekom dneva preživimo čim več časa pod dnevno svetlobo, se pravi več dnevne svetlobe skozi dan, boljši spanec po noči. Kako pa kvaliteta notranjega zraka vpliva na naše zdravje? Zadnje študije so pokazale, da je zrak v notranjih prostorih tudi do 5-krat bolj onesnažen od zunanjega zraka. Običajna 4-članska družina samo z dihanjem vsak dan odda v zrak približno 1800 litrov ogljikovega dioksida in 10 litrov vode. Strokovnjaki zato priporočajo intenzivno zračenje večkrat dnevno z ustvarjanjem prepiha. Tako se bo zrak v prostoru zamenjal, ne da bi se ob tem ohladile stene in pohištvo. Toplotne izgube bodo manjše. Nekje optimalna vlaga naj bi bila med 40 in 60 odstotki. Takoj, ko pa zaznate, da imate višjo vlago od 50%, priporočam seveda odpiranje oken in zračenje. Več oken odprete, pride do prepiha v prostoru, tako da lahko s kratkimi intervali hitro zamenjate zrak v prostoru. Sodoben sistem, ki ob indikatorjih slabe kvalitete notranjega zraka prezrači prostor kar sam, je torej odlična rešitev za vse, ki jim veliko pomeni zdravje in dobro počutje. V tej hiši so prostore, kodr se zadržujemo največ časa, umestili ravno v mansardo. In dobili so neverjetno privlačen prostor, ki je dovolj svetov, ki z veliko volumna daje neko energijo, dobro počutje. Tega seveda v vsaki hiši ni možno narediti. Je pa praktično v vsakem prostoru, ki je direktno pod streho, možno pripeljati naravno svetlobo z vrha in to velja tudi za poševne strehe in tudi za objekte z ravno streho. Zanimiva je torej ugotovitev, da nam najboljše pogoje za zdravo bivanje, sončno svetlobo od zgoraj in od strani, razglede daleč na okoliško pokrajino ter učinkovito prezračevanje z odpiranjem zgornjih strešnih oken ponujajo prav do nedavnega spregledani in v večini stanovanjskih hiš neizkoriščeni mansardni prostori.
V Radljah ob Dravi v objemu dehtečih vrtnic stoji 600 let star dvor, poln zakladov. Med njegovimi zidovi smo spoznali, kako tanka je meja med tem, ali bo neka stavba žalostno propadla ali ponovno zaživela in obračala poglede. Rožni dvor, kjer se danes nahajamo, je spomenik nepremične kulturne dediščine. Ampak kdo živi v njem? Zelo zanimiv, pojoči mož, ki je stavbo skrbno prenovil in med njenimi zidovi našel prenekatere dragocene zaklade. Edi, vi ste se v tem dvorcu rodili, a ne? In potem ste živeli stran, nato vas je pa nekaj spet poklicalo nazaj v Rožni dvor med te mogočne zgodovinske stene. Kaj je bilo to? Ja, jaz moram reči, da sem imel tako srečno otroštvo, da sem se rodil v tej hiši, ki je polna legend, pravljičnih privdihov, zgodovine, preteklosti, in to me je kot otroka fasciniralo. Zelo sem raziskoval to hišo kot tako, ogromno sem tudi zadev našel, enkrat bajonet, pa enkrat eno pištolo, drugič spet sabljo, ne. In ta duh raziskovanja me je zasvojil, bi rekel, ta hiša me je prevzela že kot otroka, ne. In hiša me je čakala tukaj, ne. In kar nekega dne, kot da me pokliče, da je nekaj naredi z mano, ne. Preden se je lastnik lotil prenove, so tla prekrivale sintetične talne obloge. Predelne stene so razčlenjevale velike prostore, debele plasti barv so prekrivale leseno stavbno pohištvo. Ometani in prebarvani so bili tudi izvorni leseni stropi. Okna recimo so bila prebarvana z raznimi opleski, sivo, zeleno, rjavo, in to sem se potem snel lastnoročno in vedno kakšna sapica noter potegne, ampak zrak je zaradi tega čudovit v prostoru, ne. In to ne zamenjam teh okn za nobena moderna okna. Vsi tramovi so bili tudi pobarvani z apnom, da se čim bolj dolgo les obdrži. Vso to apno sem umival, vzel cunijo, vodo umival, splakoval, umival, in to enih 300 ur, da sem ta strop počistil. In potem še z nožičkom popraskal in še očistil. In potem samo čebelji vosek sem dal na strop, da zdaj sije, žari v tisti svoji pravi prvobitnosti, ne. Kako je z vlago, kako je z zvoki v takem prostoru? To je kot neka nagrada živeti v taki hiši. Ker velikokrat se usedem v tem salonu, hiša ima okoli 600 let in si pravim, soba, pripoveduj mi. In tu ta mehkoba sten, tu je vse mehkoba vidna, ne? Tu ni nobenih ostrih kotov ali kaj takega. To je vse neka taka toplina. Zidovi so široki 1 meter, kamen, položen na živa tla, in ta kamen se preko poletja napoji sončno energijo in oddaja, dolgo v jesen oddaja to toploto, in zaradi tega ima hiša to toplino v sebi. Potem pa v jeseni samo rahlo dodajam skorjavo in to vzdržujem preko cele zime z lahkoto, ne. Tamle v kuhinji vidim, da ste vrata prav želeli namensko ohraniti v narekovajih slabem stanju, da se vidi, kako je bilo včasih, ne? Točno to. Tu ni nekega perfekcionizma. Jaz ne posiljujem hiše s perfekcionizmom. Hiša mora živeti avtentično taka, kot je. In ravno s tem namenom sem določena vrata pustil točno taka, prvobitna, kot so. Tu in tam ste pa našli tudi kakšno novo vlogo, ne? Naprimer tuš kabina. Kaj je bilo tam včasih? Ja, v kopalnici kot tako je bilo pa ognjišče, ne? In dejansko ta vdolblina se mi zdela ravno primerna, da dam tuš noter, in sem to skušal tako čim bolj na tak način narediti, ne? Dosti sem hodil tudi v Avstriji po graščinah in raziskoval, kaj narediti. In tam pridem v eno graščino, ki je bila ena gospa starejša, okoli 80 let, Rusinja, ne? In pridem tja na njeno dvorišče in pač ji povem, da imam star dvorec, da ga urejam. In potem sem ji zapel eno arijo, pa še eno, in gospa je bila toliko navdušena in je rekla, glejte, ta počevalnik vam podarim, pa se ga lahko vi uredite, ker je imela toliko tega pohištva tudi. No, vidite, tudi Moskonterjem lahko gre dobro, ne? L'aria fresca pareggiana festa, che bella cosa n'hai ornato il sole. Gospa Živa Dev, vi ste življenje posvetili preučevanju stavbne kulture in dediščine. Povejte nam, prosim, kakšne so bile Radlje ob Dravi v preteklosti in kako je tukaj zrasel tale dvorec? Ko se danes sprehajamo po tem razraščenem mestnem naselju,
občinskem središču, si pravzaprav zelo težko predstavljamo, kakšno je bilo naselje takrat, ko je bilo prvič omenjeno v še ohranjenih arhivskih listinah. To je bilo nekje v srednjem veku. Naselje je takrat sestavljal grad, ki je bil odmaknen, postavljen je bil na težje dostopno mesto, tudi močno utrjen. In fevdalec je potem pod seboj imel skromne lesene koče, v katerih so živeli tlačani. In vse te ostaline so danes še ohranjene in to je tista vrednost radel ob Dravi. So se pa radle ob Dravi skozi čas spreminjale in v to prvo podobo srednjeveškega naselja so se uklinjale tudi nove arhitekture, tako je potem 100 let, 200 let kasneje se tudi sloj bogatejših povečal, ni bil več samo v eni osebi in te plemenitaši so si potem po vzoru grajske stavbe, po vzoru samostana postavljali take močne, utrjene stavbe. Skozi katera obdobja je šel tale Rožni dvor? Kakšne spremembe je doživljal na poti? Zdaj, naša arhitektura, ki jo mi danes srečamo, jo redko kdaj dobimo res v tistem izvornem stanju renesanse ali pa gotike. Vsa arhitektura se je skozi čas spreminjala, dopolnjevala, razvijala. Razvoj je bil kakovosten. Vedno je bilo staro in novo v harmoniji, dodajanja so bila zelo občutena in senzibilna in tudi ta stavba, če je bila v 16. stoletju postavljena, je bila potem predelana, sledili so novim smernicam, povečali so okenske odprtine, poslikali so stene v tistem duhu, najverjetneje so ugradili tudi novo stavbno pohištvo. Lastniku te hiše danes prav čestitam, zaradi tega, ker je nevede sam po svoji neki srčni želji upošteva ozance, ki jih danes konzervatorska stroka piše in s katerimi se usmerjajo kakovostne prenove, predvsem spomeniki nepremične kulturne dediščine. In to, da se staro ohranja v svojem izvornem, avtentičnem stanju. Lastnik je mogel potem vse te poškodbe odstraniti, kar je odlično naredil. Ohranil je pa vse tisto, kar je vredno. Naprimer, jaz sem danes zelo navdušena, da je ohranil staro stavbno pohištvo, ga je očistil, prepleskal, popravil. In še nekaj, kar se pravzaprav ne da kupiti, to je patina. In v tej hiši vidimo veliko patine, to je tisto, kar daje nekemu objektu, neki arhitekturi vrednost za tega, ker so tukaj odtisi 100 korakov, odtisi 100 rok in ta popkovina nas veže s preteklostjo, brez katere človek danes ne more kakovostno živeti. Tale dvorec je obdan s čudovitimi vrtnicami, zato me zanima, imate vi kakšnega grajskega vrtnarja mogoče? Tu sedi zdaj pred tabo. To je ta, kaj? Dejansko je to zanimiva zgodba, in moja mama zelo znala z rožami, in jaz kot otrok sem spomladi vedno te zaboje z rožami nosil iz kleti ven, v jeseni spet nazaj in sem rekel, jaz bi šel žogo brzo, zakaj te rože, se razumeš, kak je to, Ampak mama je rekla, veš, rože ti bojo vrnile z ljubeznijo. Kaj sem jaz vedel pred 12 leti, kaj je to ljubezna, Potem pri 40-ih pa mene zadane te rože, Pri 40 sem pa začel rože, začnem jaz urejati, vso to neko podobo pušpane, čez 100 pušpanov, vrtnice. Edi, povejte mi še nekaj, a v toliko stoletij starih hiši kdaj kaj straši? Tu so same dobre vile, dobri palčki. Vas ni nikoli strah? Ne, to pa ne. Tu se jaz počutim res na pravem mestu. Vsak človek potrebuje svoj prostor. Če je še tako majhen, če je še tako skromen, o katerem lahko reče, to je moje, tukaj živim in ljubim, tu odpočijem se, tu najdem svoj mir in srečo, tukaj lahko jočem in se veselim. To je moj dom in tu sem jaz doma. Naš gostitelj Edi je preprosto in učinkovito ubesedil, kaj mu pomeni dom. Zato tudi vam želim, da v svojem domu najdete mir in srečo. Če ga boste v decembru okrasili z veliko nasmehi, pa toliko bolje. Lepo vas pozdravljamo do naslednjič, ko nam bosta lastnika hiše v Domžalah razložila, kako sta se lotila urejanja interierja. In pokažemo vrt in dom, oblikovalke ter krajinskega arhitekta.